Dvoje krvi teče v meni. Dvoje krvi teče v meni, dvoje različnih krvi. Eno imam po očetu, preprostem in dobrem človeku, dobrem kot njegov kruh. Ljubil je delo in vino in radostne pesmi Milino. Ni belil si las za jutrišnje dni. Očetova to latinska je kri. Drugo imam pa po mami, nežni in strogi ženi, nečelo visoko razbrazdele so iz skrbi, in počasni njen korak šel je k senci tam onkraj, mamina ta slovanska je kri. Vseeno pa sta se ljubila, oče in mati, med njima bila je ljubezen preprosta in zvesta ljubezen in kljub vsem prepirom, kljub njunim različnim jezikom, sta se vse sporazumela. Dvoje različnih krvi bojuje se v meni, o mama, življenju prepustitev, na to pa nežnost pride. Dobrodošli v Pilonovem kotičku. Za prvi del pete epizode podcasta vam je naša ekipa pripravila bogato oddajo. Naša osrednja tema je Venopilon in njegova umetniška zapuščina. Najprej se z Julijo sprehodimo po življenjskih poteh umetnika v družbi višje kustosinje in pedagoginje gospe Tanje Cigoji iz galerije Venopilon v Ajdovščini. Na to poslušamo intervju Dominika Pilona o novi izdaji knjige Orakel slikarju ob 50. obletnici smrti njegovega očeta. Prispevek je pripravila Nikol. Pozdravljeni, v moji družbi je gospa Tanja Cigoj, višja kustosinja in pedagoginja v galeriji Venopilon. Hvala, da ste si vzeli čas za naš šolski podcast. Za vas sem pripravila nekaj vprašanj. Prvo vprašanje je, kdo je bil Venopilon? Pozdravljeni, tudi z moje strani. Venopilon je bil slikar, grafik, fotograf, tudi kipar in izjemen risar. Ustvarjal tudi v knjižni ilustraciji. V Franciji pa se je ukvarjal celo s prevajanjem slovenske poezije v francoščino, se je pred smrtjo izdal knjižico Rdeči nageljni za Pariz. Zapustil nam je avtobiografski roman Na robu ter zbirko Uganko slikarjih orakel slikarjev, svoje pesmi. Se je tudi z veliko tankočutnostjo pesnikoval v francoskem jeziku. Bil je mojster čopiča, grafike, risbe in fotografije, ki se je znal odlično izraziti tudi v besedi. Skratka, vsestranski umetnik. Kakšna je bila njegova življenjska pot? Zelo zanimiva, in če primerjamo takratno družbeno in politično situacijo, z dan današnjo, izjemno razgibana, kar drzna. Rojen je bil v Ajdovščini koncem 19. stoletja, 1896. leta v deželi, znotraj Habsburške monarhije. V svojem avtobiografskem romanu Na robu pravi, da so mu učeni horoskope že povedali, da je bila noč 22. septembra, ko je prvič ugledal svet, v znamenju Venere, device, ki je zbledela pred tehtnico. Rojen je bil materi Urški Trošti iz Podrage ter očetu Domeniku Pilonu, ki so ga klicali Menigo in ki se je prišel iz Furlanije učiti za peka v Vipavo, ter po Pilonovem rojstvu zagnal pekarno v pritličju rumene hiše, ki je dan danes del galerije. Ta različno značaja v Domenika, ki je bil po sinovih besedah garač, ki se je skozi življenje rinil z veseljem, ter skromne, skrbne in pobožne Urške, je Pilona, tako pravi sam, vse skozi spremljala in ga tudi zaznamovala. Pilon je odraščal v številni družini s štirimi sestrami ter bratom in je bil tudi edini poslan na šolanje, ki pa ga je predčasno zaključila prva svetovna vojna, saj je takoj po maturi na Goriški real, ki je bil poklican v avstro-ogrsko vojsko. Naslednje leto pa skupaj so borci v bataljonu Galici zajet strani kozakov in odpeljan v ujetništvo v Rusijo. Tam je doživel in preživel oktobrsko revolucijo in konec vojne, nato pa pobegnil domov.
Na to se je nadaljeval študijem, najprej ga je študij vodil na Likovno akademijo v Pragu, nato v Firence ter na izpopolnjevanje na Dunaj. Njegovo ajdovsko obdobje to v letih 22 pa do 28, ko se je naselil v Franciji, je ustvarjalno najbolj plodno. V hiši tukaj na Prešernovi 1 si je uredil atelje, za preživetje pa pomagal očetu v pekarni, delal kot tajnik v stari elektrarni na Hublju, bil je cenilec vojne škode in celo upravljal funkcijo kazenskega zagovornika. In na to Pariz, takratno prestolnico umetnosti, ki jo je obiskal že dve leti poprej in kjer ostane potem več kot 40 let. Tu Čopič za nekaj časa nadomesti s fotoaparatom, se poroči z meščanko Anne-Marie Guichard, profesorico angleščine in naredi se ima sin Dominik, poimenovan po Menigu, po starem očetu, Domeniku. V Parizu se zato, da prispeva k preživetju družine, ukvarja založništvom, prevajanjem, slika sicer zelo malo, med tem, ko ga risba, s katero v živi in izurjeni potezi prav z lahkoto beležita vsakdanje dogajanje in ta ga spremlja vse skozi. Vmes ga najdemo kot tehničnega sodelavca v prvem slovenskem celovečernem filmu Na svoji zemlji. 1947. Je prevzel vlogo scenografa in igralca. V filmu se pojavi namreč kot kuhar. Po ženini smrti se leta 1968 vrne domov v rodno ajdovščino, kjer pa kljub bolezni ostaja aktiven. Meščani se ga spominjajo kot zgovornega, družabnega, priljudnega moža v francoski opravi z obveznim fotoaparatom okrog vratu. 1970. Leta prejme Prešernovo nagrado za življenjsko delo ter petomajsko priznanje občine Ajdovščina in svoje bogato življenje sklene dan po svojem rojstnem dnevu 23. septembra 1970 v enosobnem stanovanju nad bivšo lekarno. Pot ga je vodila, kot pravi sam, tako, da se je vedno tipal na robu. In v epilogu svoje avtobiografske knjige zapiše, da se je prepustil življenju, ki se je igralo z njim in ga oblikovalo po svoje, tridimenzionalno, in zato ga je ljubil do roba. Zelo zanimivo. Hvala za ta povzetek. Na katerih področjih pa je ustvarjal? Vrhunec v svojem umetniškem ustvarjanju dosegel slikami, v slikarstvu torej, z grafikami sicer že med študijem. Te slike so nastale v Ajdovščini v 20 letih, se pravi, preden se je za 40 let je naselil v Parizu. Po tem slikarskem opusu je tudi najbolj prepoznaven, tako na slovenskih tleh, kjer velja za enega najpomembnejših ekspresionistov, ter predstavnikov umetniške smeri nove stvarnosti, kot tudi na evropski umetniški sceni. Pomembna pa je seveda tudi njegova fotografija, ki se je posvetil v začetku 30-ih let v Parizu in ga je tako kot risba spremljala skozi vse življenje. Katera so njegova najslavnejša oziroma najpomembnejša dela? Med slikarskimi deli, ki hranimo v Pilonovi galeriji, so najbolj poznani portreti, njegove portreti, naprimer Fulanska delovka, Rusinja, Varja, Sirota Pavla, med moškimi pa prav gotovo portret očeta, Meniga, pa prijatelja Walterja Biankija in slikarja Ivana Čarga. Med tihožitji je njegova podobitev kruha izjemna. Kljub pripombi očeta, da njegovi rogliči niso dovolj otepljivi, ker se jih ne vidi z vseh strani. Naslikal je tudi številne krajine, znani sta Ajdovščina, stara elektrarna na Hublju. Med grafikami pa je tkanica Amour Simple, s katero je kot prvi Slovenec z grafičnim delom nastopil na Beneškem bienalu leta 1924, ter seveda tudi jetkanica, pretresljiva jetkanica Lakota. Tudi njegov risarski opus je izredno bogat in kvaliteten. Pilon risala ni nikoli odložil in risbe so nastajale tudi na papirnatih prtičkih v kavarnah, naprimer v Ledom, kjer so se družili umetniki in intelektualci,
Tako je med drugim nastala hidropotezna risba, portret Picassa, sedečega najverjetneje pri sosednji mizi. In tudi Pilonove fotografije iz 30-ih let prejšnjega stoletja prav nič ne zaostajajo za takratnimi dosežki na pariški fotografski sceni, ki je sicer veljala tudi za eno svetovnih središč fotografije. Med njimi so portreti umetnikov, na primer Filipa de Pisisa, Osipa Zadkina, Đorđa de Kirika, znancev, družine. Kako je s svojimi deli vplival na umetnost? Njegov prispevek v zakladnico slovenske moderne umetnosti je neprecenljiv. Prispeval je predvsem svojo iskrenostjo izražanja ter dognanostjo upodobitve. Na primer, njegovi portreti so psihološke analize portretirancev, so karakterizacije ljudi, ki so mu pozirali, ki jih je izrazil na svojstven način, s poudarjanjem rok, z držo telesa, očmi upodobljenca, tudi krajine in vedute. Niso zgolj posnetek videnega, stvarnega, ampak so neke vrste portreti pokrajine. Kar številčen del njegovega opusa so tudi akti, slika ženskega sedečega akta z vzdevkom debeluška velja za prvi akt v slovenski umetnosti s humornimi poudarki. Mogoče še to, da o tem, kako je Pilon priljubljen, govori tudi dejstvo, da se je v zadnjih desetletjih na trgu pojavilo kar nekaj ponarejenih del, sprej ponaredkov njegovih del. Kdaj in kako je nastala galerija Venopilon v Ajdovščini ter kaj ponuja? Rumeno-modra galerija, ki je tudi muzej, obsega dve mestni hiši, prenovo in združitev galerijo je zasnoval domači arhitekt Svetozar Križaj. Mimogrede, letos se zapisuje 100. obletnica njegovega rojstva, ki je za ta projekt leta 1976 prejel tudi Plečnikovo nagrado. Sama galerija je svoja vrata občinstvu odprla v septembru 1973 s predstavitvijo stalne zbirke v pritličju. Stalna zbirka je nastala na podlagi donacije Dominika Pilona, umetnikovega sina, ki je v letu 1971, se pravi že takoj po očetovi smrti, občini Ajdovščina podaril očetovo zapuščino. In to je bila osnova, na kateri je zrasla stalna zbirka, ki se je z leti dopolnjevala in se dopolnjuje tudi dan danes, ter tako ostaja živa. Poleg stalne zbirke Vena Pilona, ki obsega več kot 2100 del, galerija hrani še zbirko del Pilonovih prijateljev, ta obsega več kot 500 del, ter zbirko Vipavski križ in zbirko iz foresterije, ki je bila donacija italijanske umetnostne zgodovinarke Laure Safferet. Pilonova galerija pa ostaja prva monografska galerija v Sloveniji, osnovana na avtorjevi zapuščini, za kar gre zahvala seveda Dominiku Pilonu. Pred tedni je v galerijo prispela nova donacija z njegove strani. V letošnjem letu, natanko 9. aprila, pa mineva 50 let od prve njegove donacije. To novo prispelo pa bomo javnosti predstavili z razstavo in publikacijo. Tistim, ki ste galerijo že obiskali, je naš pedagoški program, ki spremlja stalno zbirko in občasne razstave, že poznan. Za dijake pripravljamo vodene oglede, delavnice, ki jim sledijo razstave, kulturne dneve, dneve odprtih vrat, srečanja z umetniki. In ko bo situacija dovoljevala, vas toplo vabimo nazaj v naše prostore. Do takrat pa smo dosegljivi žal zgolj za individualne oglede ter na spletu. Hvala. Za zadnje vprašanje pa še, katera slika ali fotografija vam je najbolj pri srcu? Še vedno me najbolj pretrese prav jedkanica Lakota in slika Sirota Pavla. Najbolj mi zadiši slika Kruh. Rada se sprehajam tako med ženskimi portreti, tako v fotografiji na fotografskem oddelku kot med slikami. Pilonovi risarski zapisi so prav tako izjemni. Z nekaj potezami je lahko on ujel ne le zgolj podobo ljudi, ampak samo atmosfero, vzdušje dogajanja.
Skratka, izbira je dovolj preveč. Najlepša hvala za vaš čas in želimo, da bi galerija čim prej odprla svoje vrata vsem lačnim kulture. Orakelj slikarjev, ki je šlo ob 50. obletnici njegove smrti, je svoja vrstna knjiga 130 ugank v verzih z imeni velikih likovnih umetnikov 20. stoletja. Gre za igrivo delo, ki od bralca zahteva reševanje ugank, in sicer na katere umetnike o posameznih ugankah namiguje avtor. Njegovemu sinu Dominiku sem v kratkem intervjuju postavila nekaj vprašanj v zvezi s to knjigo in njegovem očetu Venu Pilonu. Prisluhnimo njegovim odgovorom. Pozdravljeni, gospod Pilon. Zanima me, zakaj ima ta knjiga tak naslov? Kakšen je pomen naslova? Alors, la signification de l'oracle des peintres, eh bien, le terme oracle... Že sam izraz orakel nekako pomeni razkrivanje, odkrivanje, ugotavljanje resnične identitete umetnikov, ki se skrivajo tako v svojih delih, kot tudi v tej knjigi v besedilu Ugank. Temu se nasplošno pridružuje tudi očetovo neprestano iskanje svoje lastne identitete. Kdo sem jaz? To iskanje je izražal v svojih delih, ponazarja ga tudi poudarjena prisotnost mask. Tako vidimo v knjigi na strani 9 fotografijo z naslovom Maske, kjer vidimo masko vrh maske. Kako je izbral umetnike, ki nastopajo v knjigi in prihajajo iz zelo različnih kultur in držav? Alors il a choisi les artistes qui le touchaient. Izbral je umetnike, ki so se ga dotaknili, naj si bodo mrtvi ali njegovi sodobniki, znani ali neznani, tisti, ki so ponesli slavo Pariza in Montparnasa v svet in jih pogosto označujemo kot pariška šola. Izhajajo iz zelo raznolikih krajev, a so se zbrali vsi na istem kraju, kamor jih je zvabil sloves tega stičišča umetnosti. Koliko časa ste potrebovali, da ste zbrali vse podatke v knjigi? Alors, ce nouvel oracle des peintres est constitué de trois éléments. Torej, novi orakel slikarjev sestavlja od tri prvine. Poleg obeh predstavitvenih besedil urednice in direktorice Pilonove galerije imamo najprej uganke, ki so predstavljene v prvotni obliki, tako kot v prvi francoski izdaji iz leta 1968 in slovenski različici iz leta 1969. Potem so tu reprodukcije, ki prikazujejo različne vidike njegovega dela. Na koncu pa so bolj intimna pesniška besedila. Ta dvojezični projekt je zorel več let. Uresničil se je z delom ekipe zbrane okrog Zdenke Štimac. To so bili Tina Ponepšek, Primož Brecel in Andrejka Čufer, ki so intenzivno delali na projektu v letih 2019 in 2020. Rezultat je bil predstavljen 23. septembra 2020 na dan 50. obletnice smrti mojega očeta. 50. anniversaire de la mort de mon père. Je poznal vse umetnike, da je o njih lahko pisal uganke. Jasno, da moj oče ni mogel poznati že pokojnih umetnikov, kot so Renoir, Monet ali Modigliani. Nekateri sodobniki so bili njegovi osebni prijatelji, drugi pa znanci, ki jih je srečeval na ulicah ali v kavarnah Montparnasa, še posebej v kavarni Le Dom vsak večer. Srečeval jih je tudi na odprtih razstav, na zabavah v ateljejih, pogosto ob sobotah zvečer, ali pa ob drugih umetniških dogodkih. Ne glede na to, ali jih je srečeval, obiskoval ali ne, je mojega očeta kot umetnika zanimala njihova osebnost, njihova izvirnost, njihova skrivnostnost. Ali obstaja kakšen umetnik, ki vam je posebej pri srcu, ki je omenjen v knjigi? Več umetnikov mi je posebno pri srcu. Osip Zadkin, kamor smo vredno hodili na čaj in pogovor, ki poteka v ruščini ali angleščini. Paul Mansurov, ki je bival z nami v našem stanovanju več mesecev v koncem leta 1940. Zoran Mušič, ki izhaja iz iste regije kot moj oče, iz okolice Gorice. Vladimir Kavčič, imenovan Jean Vauden, očetov velik prijatelj in tudi moj,
je bil zelo originalen pesnik, grafik, slikar, tiskar ter urednik, katerega objava Oraklja slikarjev v francoski verziji iz leta 1968 je prava mojstrovina. Ali obstaja kakšna uganka, ki jo imam še posebej pri srcu? Ena uganka mi je še posebej pri srcu. Brez dvoma se me najbolj dotakne zadnja enigma iz francoske izdaje knjige, ki je v dvojezični različici objavljena na strani 68, za katero se skriva moj oče. Knjiga je okrašena s Pilonovimi slikami. Kje je našel navdih za slikanje? Največji navdih za njegovo slikarstvo je črpal iz močnih krajin njegove drage Vipavske doline, ki ga je obkrožala do zadnjega leta njegovega življenja. Ampak tudi v edinstvenem izrazu oči in rok, na portretih njegovih bližnjih in njegovih modelov. Imate sliko Vena Pilona, ki vam je še posebej pri srcu? Torej, fotografija, ki se mi najbolj dotakne, je tista, ki sem jo posnel v začetku septembra 1970, zelo malo časa pred njegovo smrtjo v sežanski bolnici. Z ženo in sinom smo vsak dan prihajali k njemu na obisk iz Ajdovščine, zato da bi spoznal svojega prvega vnuka Françoisa Pilona, starega 9 mesecev. Žareči obraz mojega očeta je izražal njegovo radost in srečo. Ko je videl, kako je njegov vnuk besno odvrgu pravkar izpraznjeno stekleničko, je moj oči vzkliknil: "O, to bo pravi moški!" Še posebej mi je všeč pesem V meni tečeta dve krvi. Lepo opisuje ljubezen med materjo in očetom. Verjetno je bil tudi starši v posebnih odnosih. Tudi meni je zelo všeč pesem Dvoje krvi teče v meni. Všeč mi je in izbral sem jo izmed drugih, še neobjavljenih, ki zelo dobro izraža dvojnost, ki jo je oče občutil v sebi, nemir, ki ga je spremljal celo življenje in mu je hotel priti do dna. Spet in spet se sprašuje o svoji identiteti. Kdo sem jaz? Tu navajam odlomek iz neke druge neobjavljene pesmi. Je me souviens du vieux bahut et de l'armoire vermoulue grinçant sur le plancher disjoint d'où montait l'odeur du four rempli de pain. De la cuisine, sentait bon la soupe et les beignets que la mère faisait pour les fêtes seulement. J'entends le père, après son dur travail, devant sa chopine chanter gaiement. La phrase... ki v francoščini še vedno ni objavljena. Izrekla jih je v trenutku njegovega odhoda iz Ajdovščine v Pariz leta 1928 po smrti prvega Dominika Pilona, njegovega očeta, ki so ga imenovali tudi Menigo. Odhajaš torej v svet, izgubljeni otročiček. Te besede zelo dobro izražajo milino, ki je povezovala mater in sina. Kako je opisal svoj rodni kraj? Z ljubeznijo je opisoval svoj rojstni kraj. Zelo je ljubil Ajdovščino, zelo je imel rad tudi Vipavsko dolino in o njej zelo pogosto govoril. Risal, graviral, slikal je njune podobe. Po smrti svoje drage žene se je tudi odločil, da bo v Ajdovščini končal svoje življenje. Potem, ko je raziskal svet, se je vrnil v domovino, njegovo domovino. Leto po smrti Vena Pilona in njegov sin Dominik Pilon kot dedič Vena Pilona mestu Ajdovščina poklonil kulturno dediščino svojega očeta v znamenje hvaležnosti za gostoljubje, ki mu ga je izkazal njegov ljubljeni rojstni kraj. S tem darilom je Dominik Ajdovski občini postavil temelje Pilonovi galeriji. Zelo me veseli, ko ugotavljam, da se uresničuje moja želja ohraniti živ spomin na mojega očeta in njegovo delo. Ta poklon si oče tudi zasluži. Nova dvojezična verzija Oraklja slikarjev je posrečen prikaz njegovega življenja in dela, saj je bil moj oče dober, radodaren človek, pogumen v življenjskih preizkušnjah, bogatih za celo stoletje. Bil je umetnik mnogoterih talentov, zanimali so ga drugi in njihova kultura. Tekoče je govoril 10 jezikov in bil sposoben pisati pesniška besedila v francoščini. Častil je tudi slovensko pesniško tradicijo. Ta hrbtenica slovenske kulture je omogočila preživetje skozi stoletja nad vlade tujcev. Rad je imel jezike,
Ljubil je njegov materni jezik, o čemer pričajo njegovi še neobjavljeni prevodi slovenske poezije v francoščino. Hvala vam, gospod Dominik. Se izredno zahvaljujemo našim gostom za odziv in čas, ki so ga posvetili našemu projektu. Prvi del pete oddaje sta pripravili Julija in Nicole. Prevod Sonja Škvarč in Samuel Farsur. Montaža Samuel Farsur.